V letu 2016 bom zapomnil predvsem pozitivne stvari, se to nam daje upanje za naprej. Te so bile v glavnem povezane s poletom okrog sveta, meritvami črnega oglika, opazovanjem čudovitih sončnih zahodov nekje nad Pacifikom, Atlantikom, srečevanje čudovitih ljudi, ki so pripravljeni pomagati brez kakšnih kalkulacij, kar je seveda popolno nasprotje realnega življenja, ki ga vsi živimo in je povsem drugačno. Tako da ostajamo pozitivni in upamo, da bodo posamezniki spremenili svet.